nismo več na pragu krize, smo že globoko v krizi, ki jo narekujejo negotove razmere na energetskih trgih. Gospodarstvo sem, tako šef celjskih mesnin, iz meseca v mesec teže bori s pobesnelimi cenami elektrike in plina. Tukaj govorimo o norih številkah. Ne? Če smo lani porabili v juliju skupaj za elektriko in plin približno 90 tisoč evrov, je letošnja faktura skoraj 800 tisoč evrov.